Lep večer voščimo iz studija VTV vaše televizije, spoštovane gledalke, cenjeni gledalci. Čas je za oddajo Župan z vami in tokrat smo v goste ponovno povabili župana občine Žalec, gospoda Janka Kosa. Lepo pozdravljeni. Dobar večer. Začela bova praznično, ker bova tako tudi končala, sej veste, vesel december je tudi v občini Žalec. Vmes boste najbrž povedali marsikakšno grenko župansko, ampak vendarle začniva s septembrom, ki je pravzaprav že kar nazaj. Takrat je občina Žalec praznovala, pa ker je bil odprt takrat uradno prenovljen trg oziroma staro mestno jedro Žalca. Me zanima, kakšni so zdaj občutki, ko je že minilo toliko tednov, mesecev, kaj pravijo občanke, občani, obiskovalci, kakšni so odzivi? Žalec je lep. Se mi zdi, da smo ga vse bolj ponotranili, da smo ga sprejeli za svojega. Na začetku so neverni Tomaži imeli kakšne pripombe, saj pri tako veliki investiciji bi lahko bilo kakšna stvar tudi drugače. Kot domače sam gradiš hišo, jaz bi tudi marsikaj spremenil, ampak v celoti gledano pa to postaje metropola Spodne Savinjske doline, prihajajo tudi arhitekti, strokovnjaki od drugod in nam priznavajo, da je Žalec lep. Jaz sem pa še bolj vesel, ker se mi zdi, da dobiva eno dušo, da je cel kup enih prireditev, da so ga ljudje ponotranili, da je to prosto druženje, srečevanja ljudi, kar je v teh težkih časih zdaj pred novim letom še toliko bolj pomembno. In v decembru bomo imeli veliko takih prijaznih prireditev, nastopov, potem pa to druženje zaključili z silvestrovanjem na prostem, na tem novem Šlandrovem trgu, prvič. Čemer bova kasneje tako, dobro, na koncu. Ampak Žalec, mislim, da je bil ta trg potreben te prenove, da smo jo naredili. Ljudje ne vedo, da je tisto bilo najpomembnejše za postoriti, kar se ne vidi, je pod zemljo. Kanalizacije iz leta 1953, pa razsvetljava, ki je bila potratna, smo jo zamenjali zdaj z bolj varčno, posadili smo nova drevesa, malo smo se jezili po leti, ker je deževalo, ampak za drevesa je bilo pa to dobro, ker so se prijela, tako kot trava, in zdaj to veselo uspeva, raste. Cel kup nove urbane opreme imamo in ta Šlandrov trg je dobil eno novo dimenzijo, širino. Prej sem imel občutek, da to je na ulica malo širšo, s katero nekako zdivjaš kot skozi ta vsakdani življenjski tempo. Zdaj pa so hiše stopile ven in ima eno drugo podobo. Zdaj se res lahko imenuje trg. In jaz, to je pravzaprav zdaj en tak spomenik historične urbane dediščine. In jaz ugotavljam, da so nam predniki kar zapustili lepe hiše, da so že pred 100 in več leti znali lepo urejati trge, da so delali izjemne stavbe. No in zdaj smo mi to nadgradili, dopolnili in leta 1964 je bil Žalec razglašen za mesto in ob 50-letnici Žalca, odkar je bil razglašen za mesto, je to sovpadalo, da smo ga prenovili. Imeli smo malo sreče, znanja, kaj pa vem, da smo pridobili za to evropska sredstva, mogoče zadnji čas, kot se zdaj kaže. Tako da je 2/3 sredstva prispevala Evropska unija, tretjino pa mi in zdaj je Žalec tako, kot je. Prihajajo tudi v drugod, pravijo, da imamo kocke granitne tako lepo položene, da lahko dame hodite z visokimi petami po naših granitnih kockah. So pa tudi tako močno prečrščene, da jih ne more kdo metati, če bi mu padlo kdaj to na pamet. Ko ste ravno omenili slabo vreme in dež, kanalizacija se je izkazala za uspešno tudi ob takšnih nalivih, kot so letos? Ja, nismo imeli nobenih težav, tudi meteorno, odvodnjavanje je bilo tako, kot je treba. Vse je bilo tako, kot mora biti. Na vse zadnje imamo tudi garancijo izvajalca, ampak jaz verjamem, da jo ne bo treba unovčiti in da bo vse funkcioniralo tako, kot je treba. No, za vami so seveda tudi lokalne volitve in v prvem krogu ste bili izvoljeni v drugi mandat. Občinski svet se je pa v tej novi sestavi sestal že trikrat in glede na politično sestavo se vam verjetno kot županu ni treba bati kakšnih hudih zapletov ali pa težav pri sprejemanju vaših predlogov. No, jaz zapletal ne iščem. Kdorkoli bi bil svetnik, kakršenkoli bi bil, sestal bi jaz iskal nek konsens, kompromis, da se pogovarjamo. V občinskem svetu visoka politika nima mesta.
Tle rešujemo vsakdanje komunalne probleme, probleme društev, gasilcev, cest, tako da verjamem, da bomo poiskali dobre rešitve. Svetniki se morajo zavedati, da so izvoljeni na področju cele občine, ne samo za svoj kraj. To sem včasih malo hud, ko nekateri izpostavljajo zgolj probleme, potrebe svojega kraja, za vse ostalo jim je pa malo mar. Jaz moram kot župan zastopati interese cele občine, ne vsega posameznega kraja, posameznega društva, posameznega proračunskega uporabnika in še to na daljši čas, ker vse se ne more zgoditi naenkrat. No in jaz verjamem, da bomo v občinskem svetu dobro sodelovali, kaže se, da smo dobro začeli. Bo pa kakšen svetnik ali dva, bosta vedno imela kakšne pripombe. So taki, ki so v stanju mogoče tudi trditi, da Savinja teče v nasprotno smer, ampak tako pač je, tudi s tem je treba živeti, imajo pa za to svoj razlog. Pomembno je, da takšnih ni preveliko in da jih potem tudi novinari ne iščejo in ne iščejo njihovega mnenja. Tudi najna vdaja, mogoče komu ni všeč ali pa najna kravata, najen šal, ampak pomembno je, da je zadovoljna večina. Morajo pa dobiti besedo v občinskem svetu, kaj ne? Ste pa v statut oziroma poslovniku, mislim, da še v prejšnjem mandatu omejili te razprave in replike. Je to težko? Smo omejili. Nekateri pravijo, da sem preveč demokratičen, vendar, če je nekdo omenjen v razpravi, ima pravico na repliko in nekateri tudi iščejo vse možnosti, da dobijo besedo, da se spet pokažejo za govornico. Ampak pomembno je potem, da mi sprejmemo prave rešitve, prave sklepe z dovolj veliko oziroma s potrebno večino. In to zaenkrat nam kar uspeva, pa nam bo tudi v bodoče. No, imenovanje delovnih teles nadzornega odbora Komisije za imenovanje volitve in priznanja, ta imenovanja so minila brez pripomb zapletov. Je pa teh delovnih teles nekaj manj. Gre za varčevanje ali zakaj? No, gre za neko logično združevanje. Če, na primer, mi imamo urad v občinski upravi, kjer združuje več področij skupaj, prostor, gospodarstvo, je potem smiselno, da so združeni prejšnji odbori za, ker tudi kmetijstvo je gospodarstvo, da združuje ta skupni odbor kmetijstvo, gospodarstvo in prostor. In je potem en skupen odbor, da ni več posameznih. Ne verjamem, da gre za tako veliko racionalizacijo, gre pa bolj za smiselnost, za logično, za okroženost dela. Bomo pa mogoče imenovali po novem letu še kakšna nestalna delovna telesa, mogoče za kmetijstvo, za socialo, stanovanjske zadeve in za mladino. Morda, ker tudi pri negospodarstvu, pri odboru se pač združujejo negospodarske zadeve skupaj z zadevami mladine. Večina gre to na področju negospodarstva za enake, sorodne probleme, ki se morajo dati na skupni imenovalec, ker imamo pa mi strategijo dela z mladim, pa smo tudi mladim prijazna občina, pa mogoče lahko imamo tudi kakšno komisijo posebej za mlade, ki se občasno sestane, če je kakšen posebni problem, ki se tiče res eksplicitno samo delovanje mladih. To bi bilo potem posvetovalno telo? Kot posvetovalno telo, ja. Imenovali ste pa že tri podžupane, to je pred dnevi, ne? Na zadnji seji novembrski občinskega sveta še nismo vedeli, kdo bodo podžupani. No, imenoval sem jih, s tem mislim seznaniti pa podrobneje z področji dela občinski svet na naslednji prvi seji, ki bo zdaj 17. tega meseca. Ja, tako kot v preteklem mandatu so podžupani trije, Robert Čehovin, Ivan Jelen in dr. Hana Erjavec Šuster. Imajo razdeljena področja, gospa Šusterjeva za področje negospodarskih dejavnosti in oži delov krajevnih skupnosti, tako da bi tudi po krajevnih skupnostih lahko boljše delovali. Gospod Robi Čehovin je zadolžen za koordinacijo in pomoč županu na področju gospodarstva in pa deloma dela v krajevnih skupnostih. Ivan Jelen pa tako kot dosedaj za področje dela društev, gasilcev, civilne zaščite, pa tudi deloma delo po krajevnih skupnostih. Nekako tako kot dozdaj, trije si razdelijo eno podžupansko plačo.
Menim, da lahko trije opravijo podžupani več, kot bi pa eden, če bi bil sam. Bistveno je pa, da gre za enaka sredstva, kot bi bil eden ali pa trije, s tem, da si trije delijo pravzaprav enaka sredstva. No, dr. Hana Rjave-Čuster je novo ime v lokalni politiki, bomo rekli. Ne? Kaj s temi novimi obrazi? V občinskem svetu jih je kar nekaj. Ste jih veseli kot župan ali imate raje tiste, s katerimi, ki jih poznate že leta? Bi želel še večjo osvežitev. Imamo 40% novih v občinskem svetu, pa 40% je zdaj žensk. Prej je bilo le za vzorec in ta stranka Mira Cerarja je iznenada prišla v občinski svet, v lokalno politiko prej ni bilo in imajo nekaj mlajših tudi, vključno tudi z gospo Hano in imajo nov zanimiv pogled. So neobremenjeni za dosedanjo politiko in so dobra protiutež, dobra dopolnitev dosedanjim svetnikom, tako da jaz pozdravljam njihovo udeležbo. Bodo pa kmalo soočeni z problemi, vedno ni moč sprejemati samo prijaznih, lepih odločitev za ljudi, ampak je treba včasih sprejeti tudi kakšno manj prijetno odločitev, mogoče, ko bomo enkrat sprejemali cene komunalnih storitev ali pa kaj tazga, bo treba tudi morda za kaj taga manj prijetnega dvigniti roko. Ali pa nadomestilo za uporabo stavbnega zemljišča ali pa kaj podobnega, kjer pravzaprav obremenjujemo ljudi, ali pa če bi bilo treba cene storitev v vrtcih dvigniti, je treba zopet dvigniti roko, ker po eni strani rabiš sredstva v občinskem proračunu, da lahko zagotavljaš sredstva proračunskim uporabnikom. Ampak zaenkrat konkretnih predlogov za te dvige ni. Ste... Dvige za? Cene komunalnih storitev, pa vrtcev, pa to, zaenkrat, da ne bo ne, dorazumeli. Bomo pa enkrat spomladi verjetno pogledali elaboracije pripravi, pa potem se parametri ocenijo, ali je to potrebno, ali ni potrebno. Problem ni samo cena, recimo vodarine, ta se skoraj nič ne spreminja. Problem je omrežnina, tako zvana amortizacija za osnovna sredstva, ki je te infrastrukture čez dalje več in ko ti aktiviraš novo čistilno napravo, ki je vredna skoraj 10 milijonov evrov, to pomeni, da je toliko amortizacije, ki se preko omrežnine zaračunava uporabnikom in to so te stvari, ki so na trenutke problematične. In to je predpisala država. Ja. Sicer pa je bilo leto 2014 za občino Žalec srečno, ponavljamo že kot papige, ne, zaradi tega loto dobitka, pa tudi zaradi evropskih projektov. Občina Žalec kar uspešno črpa ta evropski denar, naprimer za energetsko sanacijo javnih objektov, 3 šole, 3 vrtce, sproti poročamo o tem, ampak vendarle ponoviva, pogodbe za izvedbo del so bile podpisane poleti, zdaj so v glavnem že večina del je opravljenih, gre tu za občutno zniževanje stroškov, tako da res se reče, to je bilo zares zelo potrebno. Ja, seveda, ampak najprej je pa pomembno, da so otroci na suhem, da strehe ne puščajo, da so na toplem, ker jaz imam na občini pisarno takšno, da imam radiator odprt do kraja, pa me po zimi še zebe, v seni sobi, kjer so seje občinskega sveta, ko je večje deževje, čistilke brišajo, da ne moči parketa, ampak smo dali prednost vrtcem in šolam, da smo tam prej izvedli energetsko sanacijo. Torej najprej, da si na toplem, na suhem, potem pa tudi prihranki. Zdaj še ni realnih podatkov, ker še ni prave zime, ampak že zdaj vidim na prvi in drugi osnovni šoli v Žalcu, ki je bila izrazito energetsko potratna, da je prihranka že čez prst 15 tisoč evrov. No, o šoli bova tudi povedala, zdaj le gledamo posnetke ob podpisu pogodbe. Ta sanacija je bila zelo zahtevna, ampak na koncu se pa potem zdi, da je glavna razprava glede nove barve, fasade oziroma tega pročelja. Dela so bila kar temeljita, ne? Tudi kot vidimo. Zelo zahtevna. Tudi šola stara, prva in druga osnovna šola v Žalcu, 35 let, to je kar ena častitljiva starost. Šola energetsko potratna, zarjavela, stavbno pohištvo, dotrajano.
In potem smo šli v prenovo, dela vredna 1 400 000 evrov, od tega smo približno 800 000 evrov dobili evropskih sredstev. Vsa dela izveli tako, kot je treba, celo poletje deževalo, kot iz škafa, noro je bilo, veliko deževnih dni, no in pa tudi samo otvoritev deževalo, kar je pa po svoje dobro, da smo videli, če streha drži ali pušča, očitno drži. Največja razprava potem okrog barve. In meni se včasih zdi spočasti, da bi moral to razlagati, pa vendarle. Arhitekti so predlagali več možnih barov za ta objekt, potem so se izluščili dve barvi, rumena in zelena, in na šoli, vodstvo šole je predlagalo, da pride izmed rumene in zelene v poštev pistacija zelena. Strokovne službe na občini in župan se s tem strinjal, ker to tudi nekako gre v sklop te naše celostne podobe v objemu zelenega zlata, ker mi smo pač, se mi zdi, da opredeljuje to dolino naš Hmel zeleno zlato in gre v ta kontekst. In se mi zdi, da s tem ne bi več izgubljal besed, lahko bi bila tudi drugačna, ampak jaz sem vesel, da nam je projekt uspel. Ampak je bilo posvetniško vprašanje, a ne? Ja, vsakdo ima pravico to vprašati, ampak stvari so očitno v demokraciji in vse posod o podrobnostih. Mene pa kot župana ne smem se zgubiti v podrobnostih. No, verjetno, oziroma poročali smo pa, da sta dva vrtca že končana, Levec in Petrovče, a ne? Ja. Šempeter pa bo naslednje leto na vrsti. Pogodbo imamo podpisano. Do 30.6. mora biti sva dela končana, lahko vam pa povem, da bo tudi tekom te zime dela potekala, ker v šolah se dela investicija poleti, ko so počitnice, v vrtcu pa pravzaprav tekom nekako celega leta, če to vremenske razmere dopuščajo, tako pač prilagodimo ta vzgojni proces. In mogoče bomo že tekom te zime zamenjali stavbno pohištvo v vrtcu v Šempetru. Kot ste pa rekla, v Levcu smo končali, v Petrovčah smo s prenovo vrtca končali, dela potekajo tudi na osnovni šoli v Petrovčah, tako da bi nekako spomladi oziroma koncem naslednjega šolskega leta zaključili ali pa otvorili uspešno prenovo vrtca v Šempetru in pa osnovne šole Petrovče. In tudi v Levcu in Petrovčah je v bistvu so dela potekala, ko so otroci bili v vrtcu. Zanimivo je, da je to tudi nekako poučno za otroke, ne? Da zelo spremljajo, kaj se jim dogaja zunaj. Ja, gledajo, zanima jih, jaz mislim, da je to dobro, na pozitivna stvar. Tudi nič se ni naredilo, ker smo te poti zaščitili gradbene, tako da otroci niso bili ogroženi. Starši so to dobro sprejeli, jaz se vsem zahvaljujem za razumevanje in veselje. Na koncu je bilo res veliko, izjemno, kakšni so ti otroci in vse obrnejo na hec, so iskreni, če jim kaj ni všeč, to tudi povedo in fajn so. In to so še tiste generacije malih, nepokvarjenih otrok, ko bi se morali mi, veliki od njih, včasih kaj naučiti. Ja, zdaj ste me napeljali kar na naslednjo vprašanje oziroma projekt. Vrtci občine Žalec so se vključili v pilotni projekt Komisije za boj proti korupciji, korupcija in poštenost. Pa so mnogi rekli, kaj pa bodo takšni majhni, pa korupcija in poštenost, kako to sploh lahko gre skupaj. Tudi vi ste bili na zaključni prireditvi, kako komentirate to, kar ste videli? To je bil pa eden res izjemnih projektov. Ne vem, kdo ima zaslugo, da je protikorupcijska komisija Žalskemu vrtcu dala ta projekt, ki so ga izvajali vseh 12 enotah žalskih vrtcev pri otrokih starih od 4 do 6 let. Gre pa za eno pravljico, kjer mala Mojca čaka na kočijo z 3 dinarčki, potem pa se prilini nekdo z 6 dinarčki in potem ima prednost, jo preskoči v vrsti, kočija se prevrne in potem ona gre iskat pomoč. In iz tega se razvija razprava, ali se lahko skupaj starši prerivamo v vrsti, ali lahko pri zdravniku gremo kar preko vrste, ali v trgovini lahko vzameš bonbon, pa ga ne plačaš, ali je lepo, da imaš ti 5 igrač, tvoj sosed, sošolec, nima pa nobene. In
Pravzaprav smo ugotovili z vodstvom protikorupcijske komisije, ki je prišlo na to zaključno prireditev, da samo še ta generacija otrok je nepokvarjena, da zgledajo v tej državi vse, kar je starejše, že malo skrenilo s poti in da potreben resen daljši čas, mogoče prav od najmlajših, da te vrednote spet postavimo na svoje mesto. Mene je bilo žal, da ni bilo, to sem tudi tam povedal, tudi predsednika protikorupcijske komisije, da bi mu povedal, da imamo v Sloveniji premali inštitucij, ki so vredne zaupanje. Pravzaprav v tej državi ni več boga, nekoga, ki bo mu brezmejno, da bi mu brezmejno zaupali, ni. Ampak saj večinsko. Cerkveni dostojanstveniki so zgubili svoje zaupanje, politiki so zgubili svoje zaupanje, protikorupcijska se ukvarja samim sabo, prepirajo se med sabo. In to je tako, tudi lahko je kako izjemen posameznik na protikorupcijski, ampak pogledajte, zamislite se vi, da nekdo v operacijski dvorani, da je 5 izjemnih strokovnjakov pa med sabo ne sodelujejo, kakšna bo izid operacije, nikakršen. No in mi moramo začeti s temi tamalimi in vzajemno se učimo mi drug od drugega. Jaz sem se zamislil in verjetno zdaj marsikdo ta mladih otrok vpliva na svojega starša, da se ne bo prerival, da ne bo pri zdravniku skočil preko vrst ali pa kje druge. Ti tamali so res ta pravi in zdaj je čas mogoče, da pri tamali začnemo pri naših otrokih. No, verjetno tako vrtci ves čas učijo te osnovne etične, moralne vrednote, ne? Ampak da pa slišijo beseda korupcija, da je to nekaj slabega in tako naprej, pa verjetno je tudi dobro. Pravijo, da naj bi ta projekt morda vendarle se prenesel tudi na druge šole oziroma vrtce. Mi bi to želeli implementirati, to je cilj na vse slovenske vrtce, potem pa preko otrok na širšo družbo. Prav bi bilo, da bi tudi mediji to podpirali, ne samo slabe novice, ampak tudi take dobre zgodbe. In tole je bila dobra zgodba, izjemna zgodba. Dobro. Ne bova, če so tudi nacionalni mediji o tem poročali, na to vprašanje se nismo pripravili oziroma ne veva odgovora. V minulih dneh je občine zelo razburila napoved vlade o teh varčevalnih ukrepih, da bo krepko zmanjšala sredstva občinam. Napovedala je tudi varčevanje v vrtcih, odstop od financiranja plač v nižjih glasbenih šolah, pa ukinjanje manjših zavodov in to manjših mejo so postavili pri 15 zaposlenih, to je tudi v Žalski občini, nimate večjega zavoda, ki bi imel več kot 15 zaposlenih. Kako komentirate te napovedi, se bodo uresničili, kako? No, vlada se je zopet tu obnašala kot slon med porcelanom, pripravila neke ukrepe, ki niso bili niti medresorsko usklajeni, usklajeni med ministrstvi in so seveda bili obsojeni na neuspeh. Nekateri ti ukrepi so bili dobri, nekateri izrazito slabi, nekatere že umikajo te pobude, te predloge, ki so jih podali kot varčevalne ukrepe. Škoda morda, ker niso bili dovolj premišljeni, skoordinirani in so že v štartu doživeli upor na terenu in jih bo potem težko implementirati, težko uresničiti. Tako da, kaj bi vam kot župan pa prišlo prav, da bi, pravite, da bi bilo smiselno in dobro narediti? Kje bi vi vidite, recimo, dobro, da bi lahko zniževali stroške? Elektronska zemljiška knjiga, to je dobro, ali pa medsebojno dajanje služnosti tam, kjer se javna infrastruktura gradi, da država podeljuje brezplačne služnosti občini ob seveda tudi hitrejši dinamiki, manj zbirokratizirano in občina obratno državi. To je dobro, mogoče smiselna racionalizacija pri šolah, kar se tiče šolskih prevozov. No, to že mi z logistom racionaliziramo, da se meja tisti, ki so upravičeni na prevoz v šolo, če ni izrazito nevarna pot, poveča 4 na 5 kilometrov. Se mi zdi dobro, da otroci malo več hodijo, da se gibajo, potem pa ta denar mi namenimo za
ureditev pešpoti za večjo varnost v prometu. Vse ta denar ne bi bil izgubljen. Bi pa zato lahko zgradili več pločnikov, več kolesarskih stez, več varnih poti. Tudi morda kakšno združevanje funkcij v smislu skupnih uprav, sodelovanja, to bi bilo možno. Kar se pa tiče čistega združevanja zavodov ali pa v glasbenih šolah, ukinitev, zmanjšanje na vrat na nos, sofinanciranje. Bi lahko to občine prevzele ta strošek? Zagotovo ne. Najlažje je varčevalne ukrepe izvesti tako, da preneseš breme na občine strani države in to se prikrito tiho dela. To se zdaj ravno dela. Mislim, da posebej male občine tega ne bodo zdržale. Kar na tiho se zdravstveno zavarovanje za drugega družinskega člana prenese na nas. Določene normative tako v vrtcih kot v gasilstvo se prenaša na občine. Nekdo reče, operativni gasilci potrebujejo zdravstvene preglede. Seveda, kdo bo dal denar? Občina. V vrtcu normativ postavlja država, financira vključno s plačami ga občina. Lahko je biti pamen se strani države in teh primerov bo čez dalje več pri takozvanem davku na nepremičnine se ugotavlja, da bi mi morali za naše stavbe, ki smo jih gradili, šole, plačevati visoke davke. Prej se trudiš, zgradiš šolo, najameš kredite, potem plačuješ 10-15 let kredit, potem pa plačuješ velik davek na, zaradi tega, ker si bil prepriden pa veliko gradil. Mislim, da mora država najti en skupen razmislek, narediti najprej znotraj sama sebe, potem se pa posvetovati tudi z predstavniki skupnosti občin, pa priti do enih pravih rešitev. Jaz si ne znam predstavljati, da bi en zavod kar ukinili, kaj je s temi ljudmi, ki tam delajo, kdo bo delal njihove storitve, kakšna kvaliteta storitev bo potem za občane, za glasbene šole. Pri nek sem bil pa sploh presenečen, da se jim zmanjša financiranje v tako veliki meri, ker kaj bi imelo to za posledico? Da bi na starše prevalili breme. Če zdaj plačujejo pri nas v Žalcu v glasbeno šolo na učenca 39 evrov, bi to potem lahko zneslo tudi tam do 270 evrov. Ja, kdo za Boga bi pa to uspel plačati, pa da imaš dva otroka v glasbeni šoli? Starše ne, občina tudi ne. No in tu je treba imeti dovolj kmečke pameti. Ob tem pa se še stalno znižuje ta poprečnina tudi, oziroma glavarina, rečemo najbolj po domače ljudje. In to pravzaprav, ker vse vlade so približno enake v tej smeri. Zdaj predlog, da bi šla seveda poprečnina iz 536, iz 536 evrov na 494 evrov, to pomeni znižanje za skoraj 8%. Nekatere občine vseh nalog, ki jih imajo, ne bodo zdržale s tem. Pod vprašajem je financiranje projektov po 21. členu zakona o financiranju občin. S približno 70% investicij javnega sektorja se je izvajalo v tej državi po občinah. Ne rečem, da katera tudi vprašanje, če je zasledovala vse cilje, ki so potrebni, ampak vendarle, če jim še to vzamemo, potem je konec zgodbe, potem je tu treba z občinami nekaj narediti, ali bomo imeli toliko občin za takim aparatom. To so razmisleki, ki se ne delajo čez noč. To je začel že Virant, pa sem jaz upal, da se je vlada nekaj naučila iz tega, ker se je obnašal kot slon med porcelanom, ampak očitno se ni. No. In tole, ti ukrepi, jaz imam preprosto občutek, da so jim ušli prehitro v javnost, da sami niso bili usklajeni in sami niso vedeli, kaj delajo. Ampak glede se v proračunu bova še kakšno rekla, ampak zavodi in vsi proračunski porabniki pa ves čas tudi dobivajo vedno manj sredstev, ne, tudi z vaše strani. Ne mislim zdaj za kakšne radikalne, ampak vendarle so kar nezadovoljni, ko se pripravljajo in sprejemajo proračuni. Pri nas zaenkrat pripravljamo osnutek proračuna, predlagatelj je župan, dobijo enako sredstvo, nekateri pa tudi več. V proračunu, seveda za materialne
sredstva ali pa za materialne stroške ali pa za kakšen dogovorjen program ne bodo dobili vsega tistega, kar pričakujejo. Ampak v tem proračunu mi, ki je že v javni obravnavi, pravzaprav kot gradivo je poslan v javno obravnavo, bo šel po prvi sejo, ki imamo 17. novembra. Decembra. Pardon, decembra, so predvideni višji stroški za enkratne denarne pomoči, za socialne programe, veliko več denarja za štipendije, veliko več denarja za aktivno politiko zaposlovanja. Mi bomo omogočili sofinanciranje preko 50 javnih del, da ne govorimo o problemih, ki so s tem sprijavo na ta javna dela. Ja, to vas bom še vprašala. Ko ste omenili prej še evropske projekte, evropski denar, občina Žalec nadaljuje tudi izgradnjo sekundarne kanalizacije, tako kot v druge občine tudi, in sicer v Drašini vasi in Šempetru. Glej ga zlomka, po mokrem poletju je bila tudi jesen deževna in tudi zima, kaže, bo deževna. Torej imajo kar veliko težav izvajalci. Ja, seveda voda jim zaliva jarke in potrebno je izčrpavanje. Bomo pač nekatere stvari morali prenesti v naslednje leto in bomo kakšen aneks morali podpisati glede podaljšanja rokov, ampak dokler to ne pomeni podražitve izvedbe del, je to še dobro in upamo, da ne. Sicer pa mislim, da ste napovedali, gradnja poteka po operativnem programu, ne? Da ste napovedali, da boste ta operativni program tudi spreminjali. Ja, zdaj je ravno v fazi spreminjanja, da ga bomo predstavili na seji občinskega sveta. Gre za to, da vidimo, kaj od kanalizacijskih priključkov moramo zgraditi do konec leta 2015, kaj do leta 2017. Tu se je država relativno slabo spogajala z Evropsko unijo in za marsikatero občino bo rok do konec leta 2017 prekratek. Menim, da se je treba spogajati vsaj do leta 2020, ko tudi poteče ta perspektiva razvojna 2014-2020. Morda bo pa vendarle te perspektivi tudi možno črpati kakšna sofinancerska sredstva. In pri nas država je določila leta 2005 ta operativni sistem izgradnje, program, kjer se ve v konkretno naši dolini, kaj je priključeno na centralno čistilno napravo, to so ta večja urbana središča, in kaj mora biti končano do 2015, kaj potem do 2017, kaj je tisto, kar se ne bo priključilo na centralno čistilno napravo Kasazeh in bomo mi potem sofinancirali izgradnjo malih čistilnih naprav in da nekomu znamo povedati, ko pride, kje se pa lahko jaz priključim, pa bomo šli na računalnik, pa bomo rekli, vi gospod se ne boste mogli priključiti na centralno čistilno napravo letos, morda 2017, oziroma zagotovo 2017, nekomu pa morali povedati, vi pa tudi 2017, ne, vi pa lahko že danes naredite si malo čistilno napravo, ker pri vas ni predviden priključitev na centralno čistilno napravo. To je bistveno, da ljudi ne zavajamo, da jim pomagamo oziroma da jim potem tudi, kar predvidevamo v proračunu, neka sredstva, pravilnik smo sprejeli že leto, začetku leta, sofinanciranje izgradnje malih čistilnih naprav. In kdaj bo prvi razpis? Spomladi predvidevamo. Že spomladi to prihodnje leto? Po sprejetem proračunu za leta 2015 in 2016. Mi sprejemamo proračun skupaj za dve leti. No, na območju Spodnje Savinjske doline za oskrbo s pitno vodo pa odvajanje odpadnih komunalnih voda in čiščenje odplak skrbi javno komunalno podjetje Žalec. V medijih smo tudi zdaj kar nekaj časa spremljali razpravo glede organiziranosti javnega komunalnega podjetja Žalec, da ni prav, da ste župani v skupščini, župani občin so ustanoviteljic, šest vas je, da se mora ustanoviti še svet javnega komunalnega podjetja, da se morajo ločiti upraviteljske in ustanoviteljske pravice. Vi niste najbolj navdušeni, ampak protikorupcijska komisija je rekla, da mora biti tako. Ja, leta 2010 se je marsikaj spremenilo. Tudi župan in poslanec ni več združljivo, pa še marsikaj ne. In 2010 smo dobili navodilo protikorupcijske komisije. Je bilo izdano, da župani ne morajo
ne smejo biti v skupščini javnega komunalnega podjetja. Tam pa, kjer je več občin združuje eno komunalo, kot je pri nas v Spodnji Savinjski dolini, mora zato imeti svet ustanoviteljev. In zato mora imeti en organ, v katerem bo župani, svet ustanoviteljev, poleg tega še skupščina. Se pravi, v svetu ustanoviteljev bomo župani teh občin, v skupščini bodo pa lahko ali občinski svetniki, ali predstavniki strokovnih služb občine, ali nekdo iz strokovne javnosti, kakšen strokovnjak, tistega, ki ga bo na predlog župana imenoval občinski svet, poleg tega še pa nadzorni odbor in direktor kot individualna funkcija. No, mi smo dobili letos opozorilo na predlog enega svetnika, bivšega župana, ki je vneto pisal proti korupcijski komisiji. 23. julija so nam napisali, da moramo ustanoviti pravzaprav to anomalijo odpraviti. V 3 mesecih, vmes so bile še volitve, tega nismo uspeli narediti, bomo pa naredili. Je pač dejstvo, da se stvari spreminjajo. Prej je bilo 12 let dobro tako. Moram pa reči, da nikoli nisem, me noben ni predlagal, niti volil v skupščino. Ko sem postal župan, so mi preprosto povedal, da v odloku piše, da sem jaz v skupščini komunalnega podjetja. Je pa tudi dejstvo, da mi ni vseeno, kaj se v komunalnem podjetju dogaja in da moramo župani Spodnje Savinjske doline se usklajevati nad sabo, tudi glede novogradnje in rekonstrukciji kanalizacijskega in vodno-vodnega sistema. Zato mora biti tudi ta odlok, ki bo nov, ki opredeljuje svet ustanoviteljev, sprejet v enaki vsebini v vseh 6 občinah Spodnje Savinjske doline. Mislim, da je bilo tle veliko viharja v kozarcu vode. Jaz tu ne vidim protikorupcijskih tveganj, bomo pa naredili tako, kot opredeljuje zakon. Za mene je poslovanje samo bolj pomembno, kot pa ta forma, ali pa kar se more, ni težko. Vse bomo naredili. V zvezi z vodo naj omenim, da je bil pred dnevi v Braslovčah sestanek na temo zagotavljanja poplavne varnosti in hkrati možnosti namakanja v času suše. Torej, zlasti kmetici bi radi združili ta dva problema oziroma reševanje teh dveh problemov. Državni prostorski načrt, ki predvideva suhe zadrževalnike v Spodnji Savinjski dolini in ki je dvignil precej prahu, očitno ni ustavljen, še delajo naprej. Torej, kaj so zadnji podatki? Ta zadeva suhih zadrževalnikov ima že dolgo brado. Tam so se začele aktivnosti leta 2003 v Spodnji Savinjski dolini. Gre za državni lokacijski načrt, ki ga urejujeta dva ministrstva. Pri nas ministrstvo za prehrano in pa ministrstvo za okolje in prostor. In bile so prostorske konference, naredili so predstavitev, javno razgrnitev načrta suhih zadrževalnikov v Spodnji Savinjski dolini koncem leta 2012. Potem je bilo cel kupenih pripomb na to, tudi utemeljenih s strani strokovne, laične javnosti posameznikov kmetov v Spodnji Savinjski dolini, ker se mi zdi, da sta ministrstva projekt naredila dokaj pomankljiv, nedodelan. Potem je pa država, ministrstvo za okolje in prostor, konec leta 2013 nas obvestilo, da ustavljajo do nadaljnega ta projekt. Potem so pa mimo se je postanovila civilna iniciativa in na njen pritisk so mimo vednosti tudi županov naročili ene dodatne projekte glede možnosti kombinacije suhih zadrževalnikov in mokrih zadrževalnikov. Mokri zadrževalnik pomeni akumulacijo vode, ki služi tudi za potrebe namakanja, ker kmetijske površine v naši dolini so potrebne namakanje, suše čezdalje več, glede na te klimatske spremembe. In zdaj se pravzaprav pogovarjamo, kako to nadaljevati. Jaz pravim, da je civilna iniciativa bila zelo dobrodošla v tej Spodnji Savinjski dolini glede pritiska na sama ministrstva, da vendarle morajo nekaj narediti, ker je kritična tako poplavna varnost, ker ko bo naslednjič ena večja poplava in bo v Celju in dol vodno Laško in niže plavali, ne vem, če bo ljudje to še trpeli, da se nič ne naredi. Poleg tega ne izkoristimo evropskih sredstev,
pa mogoče Evropske banke, ki so na voljo, pa mogoče tudi s takimi deli ne omogočamo posel našim gradbincem, ki umirajo. Zdaj treba, ministrstva morajo povedati, ali sploh graditi suhe zadrževalnike v naši dolini, ali imajo korist in smisel za poplavno varnost bolj dol vodno celje in niže, kot pa v naši občini, kjer žrtvujemo svoj prostor za dol niže lešeča mesta. Ali je mogoče zmanjšati število prvotno predvidenih suhih zadrževalnikov, ali pa in jih kombinirati z mokrimi zadrževalniki, to je treba zdaj čim prej mora stroka povedati in postopek nadaljevati. Jaz sem se potrudil, da bi to, rekel, protipoplavno varnost umestil v operativni razvojni program vzhodne kohezijske regije za 2014-2020, ampak na celotnem porečju od Luč, Ljubnega, pa po drugi strani Zvranskega, Zaplaniščica, Merinščica, pa vse do Celja, ker samo če bomo reševali protipoplavno varnost na celotnem povirju, potem bomo znižali pritoke in vodostaj vode do Celja, sicer ga pa ne bomo. Ampak zadeva je komplicirana, kompliciranih stvari se pa na ministrstvu rajši zugibajo in imajo najrajše, da se ljudje med sabo prepirajo pa kregajo. Zdaj so naročili hidrološko študijo, kako spet še hidrološko eno, ne? Študijo, spet bo nekdo zaslužil, kupuje se čas. Če bo še malo čakali, se bo zamenila še kakšna vlada ali pa dve, pa zopet ne bo nič. Vemo. Vemo pa, da to ni iste poplava, kot smo jih bili vajeni druge po Sloveniji, kjer se voda mirno nateče in potem stojino teče, seveda za sabo pusti pustoš in škodo. Če pri nas dol vodno pod Šeščami ali nekje pred Rojami pretrga, poruši brežino nasip ob Savinji, bo to rošilni val, ki bo rušil vse pred sabo do Celja. In to je pa ena druga razsežnost poplave, ki smo že videli, kaj lahko pomeni in tega je mene strah. In ministrstva so zato tam, da delajo. Posebej, če vidi zadaj sredstva Evropske unije, je treba to koristiti, ko bo leto 2020 mimo, jaz se bojim, da bomo še samo neto plačniki v Evropski uniji in ne bomo mogli več črpati tovrstnih sredstev. Ampak preveč zagreti niso bili, opustiva zdaj. Ne, zagotovo niso bili, je pa treba tudi tu pokazati v naši dolini izjemno enotnost. Zato bi jaz rad, da to prenesemo na nivo že tudi fizično in sicer lokacijsko na Hmeljarski inštitut, da se tam zbiramo, da se poenoti vsa politika in vsa stroka spodne Savinjske doline in da nekdo ne uveljavlja zgor kakšnih svojih interesov. Že jaz kot župan ne smem zastopati samo interesa enega kmeta, ene hiše, enega gospodarskega subjekta, ampak vse. Pa še paziti moram na infrastrukturo, ki bo s tem, če bomo gradili, uničena oziroma poslabšena. No, omenila sem, da je bila v novembru že tretja seja občinskega sveta. Tudi rebalans letošnjega leta ste sprejemali. Najbrž glavni loto dobitek ni bil samo razlog, je so bili tudi drugi razlogi in opozorili so vas tudi nekateri svetniki, čeprav ste rekli, da ta denar od dobitka bo nedotaknjen do prihodnjega proračunskega leta, ga je nekaj vendarle že bilo porabljenega. Zakaj? Ja, mi smo dobili 4.231.000 približno smo dobili 15% od loto dobitka, mi pa zdaj prenašamo v naslednjo leto 3.800.000 pa še nekaj. Ko mi delamo te projekte iz različnih evropskih sredstev, pride do spremembe dinamike in določena sredstva ne dobiš v letošnjem letu in so prestavljena v naslednjo leto glede na dinamiko. Kdor je državo poslal ve, kako to zgleda in potem bi bilo škoda, da projekta tudi ene energetske sanacije ne zaključiš in zato smo pač en del tistih sredstev izkoristili za ta namen. Ampak to pomeni, če izkoriščena so bila za prav namen in če bomo pa drugo leto dobili sredstva, bodo pa tista sredstva oplemenitila integralni proračun.
No, občani verjetno ne bodo kmalo pozabili, da si občinski svetniki niso znižali pravzaprav predviden denar za financiranje svetniških skupin in pa političnih strank, glede na to, da je vendarle kriza in da mnogi zategujejo pasove, tudi zavodi, tudi šole. Kako vi komentirate, kakšni so bili njihovi argumenti? Jaz sem jim svetoval, da bi za zgled ostalim si zmanjšali 10%, ker potem bi lažje ostalim proračunskim svetnikom povedali, da je problem, da bo treba kje mogoče tudi zarezati. Mi smo dobili 4 milijone 200 tega denarja. Potreb je tako veliko, samo za izgradno kanalizacije bi potrebovali vsaj 9 milijonov evrov lastnih sredstev. Ko pobiramo komunalni prispevek, je za ljudi vedno prevelik in bolj znižujemo komunalni prispevek, manj za pločnike, cestno odvodnjavanje, kolesarske steze, denarja in potem mora proračun zagotavljati ta denar. In če hočeš vse želje uresničiti, za vse ne gre. Jaz, kot sem že povedal, jaz se trudim za vse dele občine v daljšem obdobju, nekateri bi pa radi kar vse, pa kar naenkrat. In komu bo treba tudi zmanjšati, pa povedati, tudi v kakšnem društvu. Mi imamo bogato društveno dejavnost in mi nekateri že tarnajo, da ne zmore več vse prirediti, obdelati vseh prireditev, niti organizacijsko, da so slabo obiskane. Prireditev delati, ki bodo same sebi namen, nima smisla. Bo morali pa kakšno stvar racionalizirati, nekdo, ki pa ima dokazano premalo sredstev, pa pridno dela, bomo pa povečali in treba to prerasporejati. In če gasilci rabijo, gasilci so tipičen primer, ki rabijo več sredstev, pa to nekaterim tudi gre v nos, ampak mi jim moramo dati za uničeno opremo, ko so poplave, nesreče, kdo je tam? Samo gasilci. Izpad nadomestila plače za tiste, ki jih pustijo iz firme, da grejo na izobraževanje ali pa na intervencijo. Tako da tu, če bi lažje bi potem zarezali, ampak še vedno pa pravim, če bi svetnik za tist denar, ko ga dobi pošteno, trdo delal, bi si še vedno ta denar zaslužil. Drugo pa je, da ni aktiven, pa bolj malo dela, potem je še pa tista senina, ko jo dobi preveč. Vsekakor bi moral. So tudi občinski svetniki na očeh javnosti in bi morali biti za vzgled, kaj ne? No, krajevne skupnosti so tudi dobile manj denarja in sicer na račun vzdrževanja, rednega vzdrževanja in zimskega vzdrževanja cest, ker ste rekli, da bo odslej to skrbel koncesionar, da bo občina Žalec razpisala in podelila koncesijo. Krajevne skupnosti niso zadovoljne, pravijo, da so one s tem denarjem več naredile. Kaj je vaš argument, bo koncesionar res veliko bolj učinkovit? To smo naredili na osnovi sprejetega odloka, ki so ga sprejeli občinski svetniki. Gre za vzdrževanje zimsko in letno kategoriziranih javnih cest, lokalnih poti. Nekategorizirane ceste poti še bojo vedno v domeni krajevne skupnosti. Ampak ker to mi prenašamo skladno z zakonodajo na občino in izberemo za to koncesionarja in ne samo vzamemo denar, in vzamemo tudi delo. Problem bi bil, da jim mi delo pustimo, da more to početi, pa jim vzamemo denar. Jaz mislim, da nekateri pa to pozdravljajo, ker je s tem bilo veliko težav in so nekateri predsedniki ugotovili, no, zdaj bo še pa ta nevoljo, če bo nosila občina, ker bojo nezadovoljni ljudje klicali na občino. Mi bomo dodatno kontrolo na temi sredstvi naredili takšno, da bojo ti pregledniki od izgranega koncesionarja, bojo imeli predsedniki krajevne skupnosti seznam, kdaj grejo na teren, katere ceste pregledujejo, če bodo predsedniki krajevne skupnosti ugotovili, da je na kakšni cesti, da vem, določena luknja, udarna jama, bodo tako vestili občino pristojnega delavca, tako da bo ta kontrola velika. Mislim pa, da se bo celo preprečila kakšna zloraba, da bi se kakšno dvorišče, ki je mogoče posulo. Drugače pa tudi krajevne skupnosti niso mogle same izvajati teh del. Se tudi one so morale izbrati izvajalce, ker ljudje si predstavljajo, sej v krajevni skupnosti ne grejo z lopato, pa posujejo bankine, sej jih je potrebno potem zavalati. Doskrat smo
Celo, ko se je to strokovno naredilo, nam je neure potem to odneslo. Ampak radi so imeli, da so oni bili tisti petelini na gnojišču, ki so oni naročali pa so ta tudi dela. Kdaj pomagali, kaj ljudje, ne, zraven? Pri vzdrževanju bankin, pa mislim, pa pri krpanju, pa bolj težko. Povejte mi samo, koncesija je že bila podeljena ali še ne? Bil je sklep izdan o najugodnejšem ponudniku, koncesijska pogodba še ni bila podpisana, tako da zdaj zadeva je še v teku. Mislim pa, da moramo vsi skup narediti to, da bo čim boljše vzdrževane te ceste tudi s pomočjo krajevne skupnosti, pa da bomo spoštovali zakonodajo. Lahko kakšne akcije delamo po krajevnih skupnostih, ampak vzdrževanje veliko samih cest si pa težko predstavljam, posebej kategoriziranih. Nekategoriziranih bojo še pa vedno dobrodošle akcije, pa še to, samo bi rekel, te obrobne krajevne skupnosti moram pohvaliti, so v stanju kakšne vejevje ob cesti posekati, pa narediti kakšno akcijo, ne predstavljam si to v sred Žalca ali po srečem Petra, da bi kdo naredil delovno akcijo. No, precej razburjanja, da tako rečem, občinskem svetu ali pa razprav je tudi povzročila informacija, da na območju Žalec-Zahod predvidevate še tretji trgovski center in kako daleč je zdaj s tem, je to že dejstvo ali ste rekli, dobro, dom upokojencev ni več ideja, ki bi živela in kako bo z žalskimi lekarnami, bodo na tiste mesto dobile prostor ali ne? Tam, ki je predviden, lokacija za dom upokojencev ostaja nedotakjena. Gre za, samo za prostor med sedanjim Lidlom pa dvema trgovskima centroma. In urbanisti pravijo, arhitekti, da je pač Žalec dobiva na tako tipično podobo na vzhodu tega logistično-poslovnega centra, ko je Arnavski gozd, na sredini neko historično staro jedro, na zahodu pa ta trgovski center. In mi smo tam med dvema centroma nekoč planirali izgradnjo stanovanjskih blokov, interesentov je bilo veliko, ne vem, če jih lahko omenjam, ker danes veliko teh gradbincev, veliko teh gradbincev niti ni več, niti niso v kondiciji, poskušali smo marsikaj, razparcelirali, da bi lahko gradili manjše, vendar ni onaka, v Žalcu imamo, v Šempetru imamo nepredana stanovanja, posameznih podudnikov če zdali več v Žalcu, ki bi prodajali svoje stanovanja. Očitno ta čas ni nihče v kondiciji, da bi to zgradil in ko je enkrat bil dva centra pozidana, je tam tudi ob cesti med dva trgovska centra, je najbolj smiselno verjetno, da naredimo kakšen trgovski center. Lahko so pa mnenja deljena, kar se pa tiče doma upokojencev. Ja, to je, če si pošten, pa poslušaš pridno ministrstvo. Če bi mi šli nekoč, že moj predhodnik in tudi jaz, zgraditi dom upokojencev, brez kakšne koncesije, bi jo mogoče potem tudi izsilo, tako kot je bilo v Preboldo, kjer so šli brez koncesije graditi, potem so bili prenešeni pod Trbovle in na koncu zdaj slišim, so jim podelili še koncesijo za 40 postelj, očitno se da na ministrstvo tudi pritiskati in izseljevati. Mi smo bili ves čas predvideni v Žalcu kot dislocirana enota doma upokojencev na Polzeli, ker imajo v starem graščini neustrezne nastanitvene kapacitete in bi tiste prestavili v Žalc, pa še nekaj novih postelj bi pridobili, ki manjkajo ravno za ta naš žalski osrednji del. Vendar se je zapletalo tudi veliko babic, kila vodete, tudi bi rekel, gospod Rjavec, ki je pri nas kandidiral za poslanca, se je nekaj trudil zraven, ampak tudi on bi rekel, dost brez uspešno. Jaz še nisem vrgel puške v koruzo, morda bi lahko na mesto tega ali počakamo še na odločitev ministrstva, če se prije do kakšnih evropskih sredstev, ker to pa je domena države. Ker dostkrat nas upozarjajo, naj mi ne gradimo z občinskimi sredstvi
stavb oziroma na izvajanju investicij, ki so v domeni države. To Celjani zdaj dobro vajo, ne, ko jim očitajo. In to nam bi potem učitali in če mi lahko mirne duše počakamo na državo, to zgradi, mogoče pa tam zgradimo kakšna varovana stanovanja ali pa kaj podobnega in mi vedno čas se najavljamo na ministrstvo, naj za Boga pove, če ima tam kake načrte, kjer mi imamo komunalno urejeno parcelo. Dobro, zdaj se nama čas že izteka, pa vendarle zanimiva je bila razprava oziroma svetniško vprašanje na zadnji seji glede neusklajenosti barvne fasad. To ni veliko krat na tapeti, pa vendarle eni pravijo, da bi ena barvna lestvica pri teh blokih morala biti predpisana, drugi pravijo, da občina nima kaj to predpisovati. Kaj vi menite? Ja, deloma imajo ljudje prav. No. Mi imamo občinski prostorski načrt, ki je krovni, ki predvideva, da ne smeš živo rdeče, črne, neke turkizne barve dati na noben objekt. Potem vemo tudi, da v starem mestnem jedru moraš dobiti predhodno, če obnavljaš fasado, predhodno mnenje Zavoda za varstvo kulturne dediščine. Vse posod drugod po občini pa opredeljujejo barvo, fasade in streh podrobnih prostorskih načrtov in vsak investitor bi moral najprej si pogledati se pravi to odloke, sicer pa lahko se pozanima na občini in dobi brezplačno navodilo. Vsaj javne stavbe, ki so v lastništvu ali pa solastništvu občine, bi morali paziti, da upoštevamo zakonodajo in bi rekel, te bolj pastelne barve so tudi predvidene kazni. Privatnike pa težko. A pa stolpiči, ne, in vsak vhod svojo barvo, tako da imajo kar zanimive ideje ljudje. Ne? Niso pa v neskladju, zato bi rekel, zakonodajo z tega področja. Občina Žalec sodi sicer med zelo urejene občine. Turistična zveza Slovenije je nagradila tako Šempeter, pa Galicija, pa pet prostovoljcev, pa Planetu prijazna zemlja ste. Gre to načrtno za zbiranje nagrad, priznanj? Ne, mi smo v Slovenija lepa, prijazna in gostoljubna. Sodelujemo z akcijo Najlepši kraj Hiša in Kmetija že od leta 2001. In potem pač naša komisija prijavi tistega, ki se mu zdi, da je tega vreden. Vaško središče v Galiciji je naša komisija prijavila in Turistična zveza Slovenije ugotovila, da si zaslužil prvo mesto v svoji kategoriji. Enako za Šempeter, gasilci so sami se prijavili, krajani na Ponikvi, svoje gasilce, ki so bili za svojim gasilskim domom proglašeni za urejenostjo za najlepše v Sloveniji, ampak verjetno bi lahko nekdo prijavil še gasilski dom že pred leti v Zavrhu, lahko bi ga prijavil v Dršini vasi, ker ga tako lepo urejuje. Mi tega načrtno ne zbiramo, nas pa ti, ki organizirajo ta različna tako tekmovanje, tako zvana, vprašajo, če se bomo prijavili in samo to naredimo, da se prijavimo in nas tudi zanima, kaj se bo zgodilo. In očitno je Žalec lepši, kot si mislim, oziroma občina cela, da so ljudje pridni, da imamo cel kup izjemnih prostovoljcev in hvala Bogu, da bi jih bilo še več. Sej ta priznanje nič ne trgajo žepov. Ti pa dajo eno tak, bi rekel, stimulacijo za še boljše delo. Želite pa biti nekaj posebnega tudi po fontani piv. Je ta projekt že tako, zaenkrat je bil na papirju, se že konkretno kaj dogaja? Ja, če je kaj determiniralo to našo dolino, je Hmel. Mi smo letos uveljavili blagovno znamko v objemu zelenega zlata in potem smo po celi Sloveniji najbolj prepoznani. In to ni samo nek pomnik, neko obeležje na temo fontana piv Hmelja, ampak to pomeni tudi nek turistični
objekt, kjer je možno tudi kaj zaslužiti, kjer lahko prodajamo pivo, promoviramo naše pivo, druge izdelke, Žalec kot turistično destinacijo. In če kje to mora biti v Žalcu, tako kot bi moralo biti v Žalcu čim prej kakšna pivnica, pa če ne v Žalcu, pa lahko tudi v Gršovljih, je to tudi v Šempetru in mi bomo podprli ta privatni interes in jaz obljubim, da bom tam šel večkrat pit, pa še novinarje bom povabil, pa poslovne partnerje druge, Dobre. Tako da bomo na ta način pomagali. In zdaj, da res zaključiva praznično, kot sem rekla, mislim, da ste v petek popoldan prižigali praznično razsvetljavo v Žalcu. Kolikor sem poslušala ljudi, so kar dobri odzivi nad tudi ne samo urejenostjo starega mestnega jedra, ampak zdaj s to razsvetljavo. Ja, to smo zdaj spravili na skupni imenovalec, tako da na razpisu naredili nekako tako, kot je treba. Arhitekti so sodelovali, drugače pa pomembno za cel, da se nekaj dogaja, ne, da temljem decembru malo diši po obkuhane vino, po keksih, po klinčkih, po cimeto, da se ljudje družijo, ne, da bi to pozitivno energijo iz decembra prenesli v naslednje leto, da bi lažje premagovali vse težave, ki jih imamo in verjamem, da bomo imeli veliko lepih dogodkov, veliko lepih prireditev na tem osrednjem trgu. Silvestrovanje bo tudi tu? V Žalcu bo tudi na osrednjem Šalandrovem trgu bo tudi silvestrovanje. Imeli bomo eno izjemno lepo smreko, ki jo bomo krasili, prižigali lučke 19. decembra, še prej 12. zdaj bojo otroci na tržnici krasili vsaka šola svojo smrečko, tako da da čim več mladih otrok šol potegnemo to predpraznično vzdušje. Drugače igral bo ansambl pri nas, ne bojem Modrijani, bil Oliver Twist, ampak bo pa neko, ne vem, ognjeno presenečenje. Ene posebne zadeve bojo na silvestrovanje, ki druge ne bojo. Vsi ljudje dobre volje, Savinčani, bojo prišli v Žalc. In zdaj sva že prekoračila najin čas za to, samo uspešno naprej in pa seveda vse dobro tudi v letu 2015. Česa si najbolj želite? Enega taga miru, pa zdravje, medsebojnega sodelovanja. To, kar lepo trebujemo, se vsi vemo, delamo bo včasih drugače. Drugem pa vsem želim lepo, lepo. Hvala lepa za obisk v studiju. Srečno. Hvala tudi vam, spoštovane gledalke, cenjeni gledalci. Lep večer še naprej.